Živijo folk, nov vlog, nov dan. Danes imamo trening z Klaro in z Gašperjem Gromom in danes delamo noge, samo noge. Pa pojmo pogledati. Vedno se je treba ogreti. Najboljše je kolo ali pa steper. Akcija! Kar mi je pa najbolj všeč, da me zna pa Grom pravilno motivirati. Trening, danes je z mano še Klara in res je bilo odlično, noge naj jo pečejo, kumi hodba, ampak se je spečala. Zdaj se bo pa Klara predstavila. Čau, sem Klara, zmagovalka šova Debriga Smizer Slovenija. Po zmagi v šovu sem se odločila za naslednji korak, to je oblikovanje pod nadzorom Gašperja Groma. Danes pa odlično upravljen trening z Gašperjem Gromarjem.